Lepo pozdravljeni. Posavski tednik tokrat začenjamo v Krškem, kjer so na aprilski seji občinski svetniki potrdili investicijski načrt za izgradnjo kompostarne na območju Centra za ravnanje z odpadki. Potrdili pa so tudi nakup dela nepremičnine, ki je še potreben za začetek izgradnje nove knjižnice. Za začetek pa v spodnji Stari grad na Center za ravnanje z odpadki, kjer naj bi približno v roku enega leta zrasla pokrita kompostarna. Okoliški prebivalci si jo že nekaj časa želijo, saj bo s tem rešena težava neprijetnih vonjav, ki se občasno pojavljajo zaradi trenutnega načina kompostiranja na prostem. Krški občinski svetniki so namreč na aprilski seji potrdili investicijski načrt za izgradnjo zaprtega objekta kompostarne na območju Centra za ravnanje z odpadki. To je obljuba, katero smo leta 2012 skup občina pa Kostak dal do občanov spodnjega Starega grada. To je obljuba, da bo objekt, kater zdaj deluje na odprtem in zaradi tega delno onesnažuje ali pa bi to rekli, ima močnejši vpliv na okolje in občane, kateri to morajo živeti, ko so v neposredni bližini. In zdaj ta je predvideva, da se ta objekt da v en zaprti prostor, da se pod podtlak in da se na podlagi tega vsi hlapi dajo čez biološki filter. Na ta način se maksimalno zmanjšajo vplivi na okolje in bomo izpolnili svojo obljubo, katero smo dali občanom spodnjega Starega grada. Na podlagi investicijskega načrta bo občina Krško lahko podpisala pogodbo za izgradnjo objekta. Kompostarno bo gradila družba Kostak, kjer bodo z deli začeli v najkrajšem možnem času. Ocenjujemo, da bomo pospešili maksimalno, da bi nekje do konca leta, ker mi ni naš interes, da bi gradišče bilo odprto predolgo, nego da ga čim prej končamo in se bo naredil objekt v dve ladje, katere so prosto, ko je predvideno noter, ostane prostor še za eno, če bojo potrebe in se zgradi zraven biofilter, na katere bo dejansko vsi hlapi šli ven. Vrednost investicije znaša okoli 1,4 milijona evrov in zajema vse stroške od projektiranja, nadzora in izvedbe gradbeno-obrtniških del. Doslej je bila izdelana projektna in investicijska dokumentacija ter pridobljeno gradbeno dovoljenje. V Krškem si že nekaj let prizadevajo za izgradnjo nove knjižnice in bazena, zato so občinski svetniki na aprilski seji sprejeli sklep o nakupu dela nepremičnin za novo knjižnico v vrednosti do 185 tisoč evrov. Svetniki so se na seji občinskega sveta na pobudo svetnika Rajmunda Vebra seznanili s stanjem na področju izgradnje nove knjižnice in bazena, dveh projektov, za katere si prizadevajo že kar nekaj let. Jaz sem sprožil to vprašanje pravzaprav zaradi dveh stvari. Kar se tiče knjižnice, jaz sem že predlagal, da če kdo ne verjame, lahko gre pogledati v kakšni prostorski stiski v bistvu poslujejo v tej naši knjižnici in res je, da imamo projekt, da imamo kupljeno zemljišče, pa kljub temu se stvari ne premaknejo. Podobno dodaja Weber je tudi z bazenom. Imamo dve lokacije, ki so v lasti občine in potem poslušamo informacije, da so pa v varianti še druga in tretja. Na občini so zato pripravili informacijo o stanju pri projektih knjižnice in bazena. Kot nam je povedal vodja oddelka za družbene dejavnosti na občini Krško, Andrej Sluga, gradbenega dovoljenja niso mogli pridobiti, ker še niso bili odkupljeni vsi deli nepremičnin, ki so jih potrebovali za začetek gradnje. Osnovni dokument, ki je umestil knjižnico v staro mestno jedro, je predvidel nekoliko širši poseg v nepremičnine in ker se lastniki niso strinjali s tem širokim posegom, so se potem začeli dogovori o manjšem obsegu potrebnem za samo izgradnjo knjižnice, kar pomeni, da je potrebno za uresničitev želja oziroma pogojev lastnikov spremeniti ta prostorski akt. In od leta 2010 so v bistvu aktivnosti tekle predvsem v tem delu, da se z Zavodom za varstvo kulturne dediščine dogovori oziroma da zavod da vnaprej soglasje, da bodo lahko lastniki na preostanku nepremičnin, ki jim bodo po odkupu
ostali lahko normalno gradili. Ti pogoji pa so se spremenili v preteklem letu, svetniki pa so sprejeli sklep o nakupu še manjkajočega dela nepremičnine v vrednosti do 185 000 evrov. Pri knjižnici se je torej nekoliko premaknilo, na področju bazena pa ostajata dve možni lokaciji. Prva je pri stadionu Matije Gubca, druga pa na lokaciji starega bazena pri tovarni Vipap. V bistvu ti dve lokaciji sta zaenkrat potrjeni, v tem mestnem času se pa precej aktivnosti namenilo k preverjanju tehnologij in tako naprej tudi stroškov, tako izgradnje kot obratovanja. Izdelana je bila tudi CBA analiza, ki pokaže tudi prihodke in odhodke takega objekta. Sicer smo to analizo dobili dokončano šele pred nekaj dnevi, tako da pričakujemo, da bomo naslednji dne sklicali projektno skupino za bazen, da se te izsledki predstavijo in da se potem zadeva obravnava tudi na občinskem svetu. Vrednost izgradnje 25×30 metrov velikega bazena na katerikoli od obeh lokacij je ocenjena na okoli 4 800 000 evrov, stroške obratovanja pa ocenjujejo na 315 000 evrov letno. Nadaljujemo pa z energetiko. V sindikatu delavcev dejavnosti energetike odločno nasprotujejo prodaji slovenskih energetskih podjetij, saj so prepričani, da je za dolgoročno energetsko neodvisnost države ključno, da je energetika v domačih rokah. Zato so v Krškem pripravili okroglo mizo, na kateri so z gosti razpravljali o učinkih in posledicah prodaje podjetij tega sektorja. Predstavniki sindikata delavcev energetike opozarjajo, da bi imela od prodaja energetskih podjetij, ki so danes v državni lasti, več negativnih kot pozitivnih učinkov. Ocenjujemo, da je privatizacija slovenske energetike slaba ideja, slaba poteza za tako za gospodarstvo kot za državljane Republike Slovenije. Do takih ugotovitev smo prišli na podlagi informacij, bi rekel, sorodnih sindikatov iz Evropske unije, kjer so taki procesi že stekli in se zdaj ponovno vračajo na stara pota, da tako rečem. Menimo, da ni težko razumeti tudi slovenski javnosti, da ob prodaji slovenske energetike bi dobičke, ki niso tako zanemarljivi, odšli v drugam, izven Republike Slovenije, kar bi pomenilo oduzeto vrednost, če uporabljamo izraze o dodani vrednosti. Ob tem opozarjajo, da če bi energetska podjetja kupili tuji lastniki, bi Slovenija postala energetsko odvisna. Kar je po moje katastrofalno z vidika razvoja gospodarstva in ne nazadnje tudi z razvoja življenja v Republiki Sloveniji. Morate vedeti, da Slovenija je disperzirano poseljena. Mi nimamo velikih mest, vse prebivalstvo v velikih mestih. Imamo, bi rekel, precej razširjeno podeželje, ki ga je treba tudi oskrbovati s kvalitetno električno energijo. In to se nekemu privat kapitalu zagotovo ne bi izplačalo. Ena od uspešnih energetskih družb v državni lasti je tudi Gen Energija, ki jo vodi Martin Novšak. Jaz sem prepričan, da je slovenska energetika temelj delovanja gospodarstva in tudi družbe, standarda življenja. Zato seveda je pomembno, da ostane v primernem lastništvu, predvsem pa v primernem upravljanju, da se investicijska dejavnost oziroma izberejo primerne investicije in da se podarijo tiste prednosti, ki Slovenija ima, da bomo dolgoročno zagotovili seveda konkurenčno slovenskemu gospodarstvu. Novšak ob tem opozarja, da obstaja pomembna razlika med upravljanjem in lastništvom podjetij. Ja, jaz vidim veliko razliko med lastništvom. Lastništvo je lahko tudi razpršeno, lastništvo je lahko državno, vendar pa mora tisti, ki je lastnik, zagotoviti primerno upravljanje. Upravljanje energetskih družb pa mora biti transparentno, mora biti dolgoročno, mora biti strokovno in seveda prilagojeno dejavnosti, ki jo imamo v družbah. Te dejavnosti so pa ravno tako zelo tehnično-tehnološko zahtevne, kapitalsko zahtevne, predvsem pa so zahtevne po znanju ljudi in pa usposobljenosti ljudi. In taka vodstva moramo nastavljati v energetskih družbah. Tokratna okrogla miza je potekala v Krškem, ki je že več kot 30 let povezano z energetiko. V zadnjih letih je ta povezava z gradnjo hidroelektrarn še močnejša. Se je gradnja spodbudila gospodarske dejavnosti, bistveno pa se izboljšuje tudi poplavna varnost območja. Kot ocenjuje krški župan Miran Stanko, je tudi sodelovanje med energetiko in lokalno skupnostjo na dobrem nivoju. Da je njihova družbena odgovornost visoka,
in da poleg tega, da omogoča mnogim posavcem delo v teh družbah, da hkrati veliko donira različnim društvom in da pravzaprav vse splošno deluje v dobro tega okolja. Skratka, ocenjujem, da je sodelovanje odlično. Krški župan tudi verjame, da dolgoročno privatizacija sektorja energetike ne bi prinesla pozitivnih učinkov. Sigurno bi na dolgi rok to pomenilo spremembo kadrovske strukture, zamenjavo ali pa tudi ne več toliko kadra iz našega območja, verjetno tudi družbena sprejemljivost oziroma tudi prijaznost družbe do okolja, do samega mesta in občine ne bi bila več taka, kot je danes. Prav gotovo bi bili interesi usmerjeni v drugo smer, se pravi proti lastnikom, ki pa ne bi bili tukaj. Ob privatizaciji energetike pa na previdnost opozarja tudi poslanec v državnem zboru Franc Bogovič. V preteklosti sem kot podpredsednik Evropskega združenja mest z jedrskimi objekti spregovoril o tem s kolegi iz Evrope. Poučna je bila lekcija švedskega kolega, ki je več kot 40 let delal v energetiki in po njegovem prepričanju je odprt trg za energijo. Privatizacija energetskih objektov strani državnih družb, ki so kot so E.ON, EDF, na nek način kolonializacija 21. stoletja in kot posledice tega se zgodi to, da se dobički selijo v države, ki so lastnice teh objektov, izenači se cena posod po Evropi in na nek način se spostavi slabše pogoje za delovanje tako gospodarstva kot gospodinstva v tistih enotah. Tako da v tem primeru moramo biti zagotovo zelo previdni, predvsem pa sami vedeti, kaj hočemo, v strateškem dokumentu zapisati naše ključne usmeritve, to sprejeti v parlamentu in potem izvajati nekaj mandatov, kajti v energetiki se čas ne meri v mandatih, ampak se meri v desetletjih, kolikor želimo imeti stabilni energetski sistem. Svoje pomisleke glede privatizacije energetike so v sindikatu delavcev dejavnosti energetike na okroglih mizah delili tudi z javnostjo. Vlada pa, kot so zapisali, se na njihove pozive za enkrat ni odzvala. Država pač prodaja zgodbo, da delna privatizacija ne pomeni nobene nevarnosti, predvsem pa noče, zaenkrat še noče prisluhniti našim argumentov. Ne predstavlja tudi svojih argumentov, takih, ki bi spodbijali naše, tako da žal moram reči, smo razočarani nekoliko nad mlačnim odzivom vlade na naša povabila, da sedemo za mizo in si, bi rekel, predstavimo poglede, stališča, seveda za argumenti, ki bodo pač po mojem prepričanju prevladali pri sprejemanju odločitev. Kot so še poudarili v sindikatu, v tujini države ponovno prevzemajo vajeti energetike v svoje roke, saj so ugotovili, da privatizacija ni prinesla želenih učinkov, zato si želijo, da ta sektor tudi v Sloveniji ostane v državnih rokah. V razvojnem svetu regije Posavjo so ustanovili 5 odborov, ki naj bi vsak na svojem področju sledili evropski kohezijski politiki in tako vplivali na razvoj regije v prihodnjem obdobju. V skladu z novo finančno perspektivo 2014-2020 so tako sklicali odbore, ki bodo delovali na področju gospodarstva, turizma in kulture, človeških virov in kakovosti življenja, okolja, prostora in infrastrukture ter razvoja podeželja. Ti odbori so aktiven partner pri naši novi finančni perspektivi 2014-2020 regije Posavje, tudi z novo zakonodajo, z novimi priporočili Evropske unije in z novim operativnim programom za naslednjo finančno obdobje, ima izjemno pomembno možnost in priložnost sodelovati, spodbujati, se seznanjati z projektnimi predlogi in nalogami iz Posavja in s tem primerno tudi potem vplivati, v katero smer bi se Posavje razvilo v tej finančni perspektivi. V odbore so vključeni posamezniki, ki delujejo na področjih pomembnih za razvoj regije. To so lokalne skupnosti, gospodarstvo in nevladne organizacije. Pri lokalnih skupnostih ni težava, ker že se skozi sodelujejo in največkrat so bili tudi upravičenci do črpanja teh sredstev. Gospodarstvo je malo nestrpno, ker misli, da bo nova finančna perspektiva izključno za njih poskrbela, vendar ne bo. Gre za celovito, mrežno, če želite, sodelovanje med sabo. In nevladne organizacije so pa naredile, se mi zdi, izjemen korak naprej. Med sabo so se povezale, so zelo aktivne in tudi svoje člane aktivno vključujejo v vse te naše asociacije, ki jih tudi skladno z novim finančnim perspektivo tudi organiziramo.
Katere projekte bo država ali pa regija v prihodnji finančni perspektivi izvajala, pa še ni čisto jasno. Evropska unija je predlagala določene stvari za novo finančno perspektivo. Kaj bo pa Slovenija kot taka vzela zagotovo v tem našem operativnem programu, ki bo tudi temelj za dogovor in partnerski dogovor, bomo pa še videli. Mi smo na podlagi priporočil Evropske unije in pa osnutka, ki ga je pripravila država za tako imenovani regionalni razvoj, pripravili na strateškem delu popolnoma odprto zadevo, da si ne zapiramo vrat pri tem programskem delu, ki projektnih predlogih smo upoštevali pa vse tiste predloge, ki so jih dale lokalne skupnosti, gospodarstvo, nevladne organizacije in tudi same javne inštitucije, ki se ukvarjajo s podjetništvom, razvojem, podeželjem in tako naprej. V Novomeški Krki je tudi letos že tretjič zapovrstjo pod sloganom Tudi dobrodelnost je del nas potekal teden humanitarnosti in prostovoljstva. Z mislijo na boljši jutri so se zaposleni vključevali v različne humanitarne in prostovoljne dejavnosti. V dobrodelno akcijo, ki se je odvijala od 7. do 12. aprila, so bili vključeni Krkini zaposleni in organizacije v okviru Krke. Pomagali so starejšim, se povezovali z društvi in zavodi, poskrbeli za male živali, darovali kri, pripravljali živilske pakete ter zbirali in sortirali potrebščine za Karitas in Rdeči križ. Ja, letos smo našo dejavnost v bistvu predstavili tudi tej ekipi prostovoljcev. Torej, nam pomeni veliko, da lahko predstavimo naše delo oziroma, da se ljudje seznanijo z različnimi našimi dejavnostmi, seveda se pa potem tudi aktivno vključijo v to naše delo. Ne? In sicer že tretje leto zapovrstjo ekipa pakira stvari, ki jih sami zberejo, torej oblačila, potem pa tudi hrano za socialno ogrožene. Letos smo vključili 11 prostovoljcev tudi v čiščenje domov predvsem starejših in invalidnih oseb, katere obiskujejo naši prostovoljci, se z njimi družijo in opravili bodo spomladansko čistilno akcijo, s katero bodo veliko pripomogli k boljšemu življenju in prebivanju vseh starejših, ki se obračajo na nas in po pomoč. Odziv je bil letos izjemen, saj se je Krkinega dobrodelnega tedna udeležilo skoraj 1000 prostovoljcev, nekateri z donacijo, drugi s pomočjo. Torej lahko rečem, da nasplošno rad pomagam ljudem, tako sosedam v soseski, kot skratka vsakmu, ki je pomoči potreben in to me je vodilo k temu, da sem se odzval pozivu. No. Odločila sem se, ker se mi zdi to izjemna priložnost, da se udejstvujem v taki akciji. Zdi se mi, da je to res tako, da pač tudi tebi prinese nekaj dobrega, ker se počutiš koristnega za ostale ljudi. Prostovoljci so letos zbrali skoraj 4 tone oblačil, knjig, igrač in drugih potrebščin, po katerih je potreba čedalje večja, opozarjajo na Rdečem križu. Vsak teden v bistvu imamo odprta vrata ob sredah popoldne in kar veliko družin se oglasi pri nas, predvsem so potrebe po otroških oblačilih in obutvi. Poleg tega, da pa zbiramo oblačila, zbiramo tudi hrano, ker zadnje čase nekako nam hrane primankuje, sami jo moramo v bistvu kupovati in seveda zbirati sredstva za to, da lahko pakete za hrano nabavljamo. Letos še zmeraj nismo dobili nobenih evropskih zalog, tako da imamo pač še neke zaloge, ki jih nekako hranimo že od lanskega oktobra, ki je bila zadnja dobava. Sicer pa imajo veliko izkušenj s prostovoljci, saj so ti pri njih prisotni skozi celo leto. Ne delajo samo v skladišču, predvsem naše poslanstvo je delo z socialno ogroženimi ljudmi, druženje z starejšimi, pomoč mladim in otrokom, torej naše krajevne organizacije so vir oziroma baza naših prostovoljcev in tam je vključenih kar 450 ljudi. Na Rdečem križu pa poudarjajo, da je cilj in namen tako imenovanega korporativnega prostovoljstva, kot je Krkin humanitarni teden, promovirati prostovoljstvo in spodbuditi čim več ljudi, ki bi bili v njihovo delo vključeni skozi vse leto.
Krkaši so v tem tednu humanitarnosti in prostovoljstva pripravili tudi 690 živilskih paketov oziroma 6720 kg živil, pomagali stanovalcem v 22 domovih starejših občanov po Sloveniji, pomagali ljudem s posebnimi potrebami in darovali skoraj 100 litrov krvi. Od humanitarnosti pa k znanosti. Zakaj so rastline zelene? Ali pravzaprav sploh so zelene? Kakšne skrivnosti zaznavanja barv in kako pravzaprav svet izgleda? S takimi in podobnimi vprašanji so se ukvarjali obiskovalci aprilskih sobotnih delavnic v svetu energije, ki so poleg barv rastlin lahko spoznavali tudi delovanje toplotnih strojev. Sobotne delavnice v svetu energije postajajo vse zanimivejše, ne le za obiskovalce, ampak tudi za različne šole in druge izobraževalne ustanove, ki s svojimi prispevki pogosto ne le sodelujejo, ampak tudi sooblikujejo delavnice. Tako je pri aprilskih delavnicah tokrat prvič sodelovala tudi Tehniška gimnazija Novo mesto. Delavnico o barvah rastlin je vodila Valentina Mavič-Klenovšek, sicer profesorica biologije na Tehniški gimnaziji Novo mesto. Danes smo, ker je čas pomladi in čas novih barv, ki se pojavljajo v naravi, pripravili delavnico o rastlinah, o njihovih pisanosti, se pravi, odkot izvirajo barve, kje v rastlinah se te barve nahajajo, kako te barve iz rastlin lahko izločimo in jih dejansko tudi uporabimo. Predvsem pa razsvetli to rastlinsko slepoto, zakaj so listi zeleni, kdaj v evoluciji se je to zgodilo in zakaj je zelena barva tista prevladujoča na planetu Zemlja. Danes v bistvu profesorica biologije bo poskušala svojimi dijaki predstaviti izredno zanimivo povezavo med v bistvu fiziko in biologijo. Tema seveda je taka zelo, zelo lepa, zelo privlačna barve rastlin in kot vidite v zadju ravno poteka tista osnovna razlaga pravzaprav kako, kakšne so to barve, kako nastanejo, kako vidimo te barve. Izredno zanimive, zanimiv teoretični vod, po katerem sledi še bolj zanimiv v bistvu praktični del, v katerem na raziskovalnih točkah naši obiskovalci bojo lahko raziskovali s pomočjo mikroskopov, s pomočjo spektrometrov, s pomočjo take računalniške opreme tudi pravzaprav, kakšne so zares prave barve rastlin. Malo presenetljivo vprašanje, pa bi bili presenečeni, če bi vam povedali sam tole, da zelen list pravzaprav ni zelene barve. Odstiranje skrivnosti zaznavanja barv tako prinaša pogosto nepričakovana odkritja, zaradi katerih na svet pogledamo z drugačnimi očmi. Ja, namig se je zgodil daleč, daleč nazaj v pramorju, ko so tekmovale bakterije. Prve so izkoristile svetlovo vidnega spektra, na robu pa sta jim ostala rdeča in pa modro-violična barva. In to so pa izkoristile prednice današnjih rastlin in zato so danes rastline zelene. Lahko povem, da zeleno vidimo samo zaradi tega, ker tisti del svetlobe se pravzaprav odbije od lista in pride v naše oči. Ne? Torej, zelena barva je tista, ki je pravzaprav zelo preprosto rečeno ne rastline odbije in zaradi tega jo vidimo. Delavnica o barvah rastlin je ena tistih, v katerih se na zanimiv način in s praktično izkušnjo povezujejo različne veje znanosti. Ja, predvsem je biologija v zadnjem času dosegla velik razcvet, kjer za razlago osnovnih dejstv več, kot gremo na področje fizike in kemije, je pa tudi to super stvar, ker se potem učitelji različnih predmetnih področij povežemo skupaj in dijakom na primeru eksperimentov pojasnimo, kako pravzaprav narava deluje in s tem jim je snov lažje razumljiva, predvsem pa si tudi to zapomnijo za dlje časa. Danes tako pouk naravoslavja ne temelji več le na učenju dejstev, ampak se poudarek daje tudi lastni izkušnji. Ja, hvala Bogu, da se je to zgodilo, ker biologija je bila tudi včasih samo en velik špeh dejstev. Danes pa je to predmet, ker se nič več ne vprašamo kako, ampak zakaj, kje, na kakšen način. In to poučevati je pravo veselje. Za konec pa še v dolenskem posebnežu cvičku. Pred 15 leti so v Kostanjevici na Krki pridelovalci cvička in župani cvičkovih občin skupaj s takratnim podpredsednikom vlade Marjanom Podobnikom, predsednikom državnega sveta Tonetom Horvatom ter kmetijskim ministrom Cirilom Smrkoljem podpisali namero o zaščiti cvička PTP.
To je bila osnova, na podlagi katere so pripravili elaborat o priznanju tradicionalnega poimenovanja cvička, ki ga je kasneje sprejel tudi državni zbor, kar je cvičku odprlo nova vrata kot priznanemu dolenskemu posebnežu. Takratni dogodek, ne morem reči, da je bil najpomembnejši ali glavni, bil pa je en kamen v mozaiku, ki je pripeljal do tega, da se je cviček zakonsko zaščitil. Tudi nekako smo dosegli s tem, da se je tudi medijska pozornost ravno tako kot danes obrnila na cviček in da vemo, da so te stvari, ki se dogajajo, tudi niso samoumevne in da niso po naključju. Danes se s pridelavo cvička ukvarjajo številni vinogradniki in vinarji. Med njimi je tudi Alojz Pirc. Na njihovi kmetiji se z vinogradništvom ukvarjajo že več kot 50 let. Znanje o pridobivanju žlahtne kapljice pa prehaja iz roda v rod. Cviček predstavlja večino njihovega pridelka, zato je tudi uveljavitev cvička pomenila pomembno tržno prednost. Vinogradniki velikrat ne preračunavamo te stvari. Zdaj, kaj bi zgubil, če ne bi bil zaščiten? Ne? Ker ko si enkrat v tem poslu, če imaš 10 hektarov vinograda, ne moreš več nazaj. In delaš, ne? Se boriš. Je pa k sreči pa prišlo do tega, da je zaščita prišla in smo mogoče res malo na ceni pridobili. Ob 15-letnici podpisa dogovora o cvičku so v Kostanjevici na Krki spomnili tudi na to, da bo prav tam potekal že 42. teden cvička, ki se po dolgem času vrača iz Novega mesta v to malo posavsko mestece. V združenju vinogradniku je pravzaprav 18 občin, ki so prizadete pri temu projektu in mislim, da morajo občine ravno tako moralno, pa tudi delno finančno pokrivati to prireditev, kajti v 15 letih, ko je bil podpisan sporazum o pristopu k zaščiti vina cviček, so bile zaznane določeni napredki, vino je postalo popularno, zaščiteno in seveda tudi ne samo v naši vinski deželi, ampak tudi, lahko rekel, tudi v celotni Sloveniji. Na ocenjevanju cvička pričakujejo okoli 1000 vzorcev, kot je že v navadi iz preteklih let. Poleg priprav na ocenjevanje pa je ena pomembnejših dejavnosti tudi izdelava biltena. Pričakujemo, da bo dejansko zelo kvalitetno, lahko rečemo tudi že kar akademsko delo, ki bo zajemalo tudi zgodovino vseh 32 društev in tudi zveze. Tako da bomo tudi to neka stvari zbrali skupaj, ki so mogoče po arhivih ali so zaprašene. 42. teden cvička se bo sicer odvijal konec maja, vzorce pa že zbirajo, saj bo ocenjevanje potekalo že kmalu po veliki noči. Krati se upada tudi, da dobimo novega kralja cvička po najboljši oceni in po sistemu, kot je bil do sedaj v veljavi. Potem pa seveda je 31. maj je otvoritev in velika vinogradniška povorka z vsem, kar sodi zraven, kot je že običajno bilo v Kostanjevici, od vprek tudi demonstracij do novih vinogradniških stvari, ki obstajajo, do strojev in seveda predvsem pa članov vinogradnic in vinogradnikov, članov vinogradniških društev. Potem je sobota izbor cvičkove princese, v petek bo seveda, sem pozabil omeniti, kronanje kralja cvička in razglasitev novega ambasadorja cvička. Dogajanje pa se bo zaključilo 1. junija, ko bo potekala skupščina Zveze vinogradnikov Dolenske. Podelili bodo priznanja in plakete najboljšim vzorcem, 42. teden cvička pa bodo zaključili z vinogradniškimi igrami in zabavnim večerom. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste oddajo Posavski tednik. Vabimo vas, da ostanete z nami tudi v nadaljevanju večera, saj že čez nekaj trenutkov sledi oddaja Posavje na dlani, tokrat o življenju, izobraževanju, priložnostih in prihodnosti otrok s posebnimi potrebami. Posavski tednik se od vas za teden dni poslavlja. Hvala za pozornost in nasvidenje.